spoštovanim k besedi doktorico Kajo Širok, direktorico Muzeja angleške zgodovine, predavala tudi na kulturno zgodovino na Univerzi v Novi Gorici, ki se seveda ukvarja z vprašanjem kolektivnega spomina, ruske zgodovine, kulturne dediščine. Vseh želja ne gre več. Pričevalci kot narator 20. stoletja je nastop mojega prispevka, v katerem bi se želela predvsem ukvarjati z samo tematiko ustne zgodovine in na kakšen način je danes, kar je že profesor Ženeda omenila, dejansko na nekem polju, ki ga je zelo težko definirati. Med temo tako zvano historično resničnostjo, s katero marsikateri pričevalec se peta v preteklih časih, to polje subjektivnosti v zgodovinopisju, ki ga pa marsikdo še vedno ne priznava. Rekla bi kot osnovo, da spominjanje ni individualno dejanje in ne more biti interpretirano ločeno od samih dogodkov, saj nastopa tako kot dejanje, kot obdelava istega dogodka in mnenje, ki si ga je osrednjem ustvaril pričevalec v toku časa. Akt spominjanja poteka v pomoči spominjanja tudi drugih članov skupnosti, saj so spomini del kolektivnih naracij, delno so seveda lahko tudi izposojeni iz zgodb drugih. Tukaj gre predvsem zelo močna vloga medijev v 20. stoletju in istočasno so tudi deljeni, posredovani in ne nazadnje vedno potrebujejo tudi potrditev od same skupnosti, ki se spominja. Annette Weberka, francoska zgodovinarka, ki se ukvarja predvsem s Šoajem, s holokaustom, je pred časom tudi napisala, da je pač 20. stoletje doba pričevalca. In vsekakor se moramo tukaj pritrditi in se z njo strinjati. To je to stoletje, v katerem imamo toliko podatkov o enem in istih dogodkov, da ga lahko že dejansko vidimo ne samo skozi brane tekste, ampak tudi skozi vizualne pričevanja. Spomnite se samo dogodkov krvavih v Genovi pred letima 2001, takrat kako so dejansko mladi lahko povzemali druge zgodbe, kot so jih policisti ob istem času. Redko lahko rečemo za bilo kateri vojni spopad, da je bil toliko dokumentiran tudi vizualno in se je dogajal skozi ena na ena z nami. Izbrala sem kot prvo fotografijo tukaj dnevnik Ane Frank, ker tudi izhaja iz podobe, ki jo imamo za današnji kongres kot podobo kongresa. Ana Frank je v bistvu dnevnik, ki ga po svoje ne moremo primerjati z drugimi pričevanji, ker je bil dejansko trenutek časa. Ona je ta dnevnik pisala, ta dnevnik je bil, vemo vsi, kasneje tudi predelan, pred vsako objavo, podelan, glede na čas, mislim, da je šele 10 let nazaj išel v pravem izvirniku. Če se sprašujemo kot o dobi pričevalcev, seveda od dobi pričevalcev izhaja veliko večje zgodbe Šoaja, holokausta in od tega, kako se je začel holokaust skozi pričevanje tudi pisati. V prvem primeru je to Primo Levi, spomnite se, ali je to človek, Levi napiše to knjigo leto po tem, ko pride iz koncentracijskega taborišča. Ponudijo Einaudiju, to je ena najpoznanih italijanskih založb, in je knjiga dejansko spodbita in ni objavljena, ker smatrajo v tistem trenutku, da so te zgodbe, glede na dogodke, ki so se zgodili še tako blizu in tako sveže, da jih ni potrebno kolektivnemu pač spominu družbe še enkrat prikazati. Torej, čez eno leto bo knjiga izšla, 10 let kasneje bo doživela ta preporod, ta razcvet in bo odprla celotno polje memorialistike na koncentracijska taborišča in vam iz nje potem izhaja še cela zgodovina drugih knjig, med katerimi seveda je tudi naš Boris Pahor, med katerimi imam pa še vedno posebno mesto, poleg Levija tudi Eli Weisel z Nočjo. Nažalost, te knjige takrat niso končale.
travme, zgodovine genocidov, zgodovine vseh nesrečnih vojnih dogodkov so se nadaljevale in seveda lahko vidimo še naprej, kako so se te zgodbe pisale, od Kambodže do zadnjih primerov balkanskih vojn. Kar je tukaj zanimivo in je treba jemati kot posebnost, je ta, kdaj je človek, ki se spominja, tudi te spomine lahko bolj napisal. Zadnje dva primera, ki vam jih prikazujem tukaj, lahko se tudi v naši knjižnici sposobite, je The Bosnia List, ki je pač napisal mlad preživeli fant, kasneje begunec v Ameriki o življenju v Osijeku v času balkanskih vojn. In zadnja knjiga, ki je šla ravno letos in je izjemno pričevanje o rumanskem genocidu, ne samo genocidu, ampak o tem, kako se je sama pričevalka, ki je takrat imela 6 let, znašla na tem vrtincu dogodkov, koliko migrantskih taborišč je zamenjala, dokler je potem 10 let kasneje pač prišla v Ameriko in tam ponovno zaživela. In pričevanje samo je toliko bolj pomembno, ker dejansko izkazuje, kako ona preko branja drugih zgodb, tistih, ki od dnevnika Ane Frank do Elija Weisla, do drugih zgodb dejansko poskuša svojo travmo, vojne, ki jo je doživela, pričevanja, dejansko situacije tudi spraviti v neko narativno formo. Niso pa dejansko besede edini način, na kakšnega so se pričevalci lotili tega vprašanja. V zadnjih letih, desetletjih je vedno večjo porast tudi vizualizacije skozi strip. Ravno prejšnji teden smo se na konferenciji muzealcev s Tončkom o tem pogovarjali in z Blažom Burnikom, kako se tudi pri nas dejansko ta sistem uporabe stripa pri približevanju mladim zgodbam iz preteklosti tudi dejansko lahko oprl na neke zelo kvalitetna dela. Ta tri, ki jih imam ne predstavljena, so dejansko direktno pričevanje. Torej, ni več samo beseda, pričevanje Joe Sacco gre v Goražle, Persepolis, Marijan Satrapi, pripoveduje zgodbo mladega dekleta, ki je iz Irana potem približil Francijo in kako se njena identiteta ponovno vzpostavlja. In Jung, Medena koža, mislim, da je bil pred enim tednom tudi na RTV-ju prikazan, govori o zgodbi korejskega dečka, ki pride živeti v Francijo. In vsi predočijo pred nami dejansko te zgodbe lastne identitete, lastnega trpljenja in pričevanja samega sebe v novih družbah. Vse izhaja seveda že z davno poznanih zgodb. Maus je tukaj dejansko steber, tega na kakšen način se lahko opričevanje o koncentracijskih taboriščih lahko pojavilo in pripovedovalo na drugačen način. Pri tem pa ne gre pozabiti, da to niso izjeme. Ravno v zadnjih 20 letih je tega toliko več, da imate eno v prvi svetovni vojni, v drugi svetovni vojni, o gospodarski krizi. Pred 10 leti je pa na povabilo župana iz Donarsa, Davide Toffolo, tudi napisal strip Italijanska zima, v katerem je italijanski publiki, vizualno predvsem mladim, poskušal predstaviti italijanska koncentracijska taborišča, o katerih vemo, ravno italijanska družba ni veliko vedela. Spomnite se, kako je Berlusconi 2004 rekel, da jih ne moremo primerjati z nemškimi, ker so to bila bolj letovišča. Torej, italijanska zima se preko zgodb slovenskih otrok v Donarsu ukvarja z sekundarnimi pričevanji, ki nastanejo na podlagi tako vizualnih likovnih del, ki hrani naša hiša, do drugih spominov, do raziskav s tem, kako so mladi otroci, ki so bili v taborišču doživljali. In tukaj pa seveda še omenjam projekt mestnega muzeja za zgodbo Kristine Dorn. Poseben pričevalec, vizualni narator, ki ga naša hiša tudi hrani, ga gre vedno omeniti, je seveda Kobetov tarok. Kobetov tarok je na muzej prišel 10 leti kasneje po tem, kot je nastal. Kobe skozi karto taroka, ki jih je narisal takoj po svoboditvi koncentracijskega taborišča Alah, izjemno pretkano in čudovito pripoveduje celotno zgodbo življenja v koncentracijskem taborišču. To ne bo nikoli zapisana beseda, do nas bo večinoma prišla ravno skozi pričevanja njegovih sotrpinov, ki v teh kartah veliko krat tudi vidijo same sebe, ampak kar je tudi Kobe sposoben tukaj pokazati in narediti, je vizualno izpričati celotno trpljenje takratnih posameznikov, narodov v koncentracijskem taborišču in kot tak je seveda unikum. Lahko bi ga objavili kot strip, lahko bi ga objavili kot zgodbo. Besede veliko krat, ravno kot je v takih primerih, tudi niso potrebne.
Muzej novejše zgodovine se leta 2003 tudi ima poseben arhiv življenjskih zgodb, torej pač poseben oddelek, ki se ukvarja z življenjskimi pričevanji. In seveda te zgodbe izhajajo iz nuje, ki se je pokazala že v 90-ih letih, da se začne pripovedovati tudi skoraj druge zgodbe, torej tiste zgodbe, ki so bile zatirane, nepovedane, ki so na nek način niso našle svoje poti znotraj kompletne narative takratne, ki smo pretemu rečeni dominantne naracije, torej te učbeniške zgodovine. Pred dvemi leti, tremino, smo z razstavo Pod domov te zgodbe tudi želeli prikazati in dejansko smo naredili kot neko palimpsest arhiv različnih zgodb, vseh voj in za naslovno podobitev uporabili tudi Odiseje. Odiseje je rado 10 let, da se vrnil z vojne domov. Ampak ugotovimo zanimljivo, da skozi 20. stoletje je bilo več ljudi v prvi in drugi vojni, ki se je od nekje vračalo, ki je od nekje bežalo, ki je od nekje bilo in se je dejansko iskalo in hrepenelo po tej besedi dom in na kakšen način je tudi realiziralo. Pri tej zgodbi, kjer smo se tudi opirali na ustno zgodovino, smo se seveda pričevalci vprašali po njihovem življenju v neki določeni dobi, v njihovem določenem času, ki je pa za veliko večino bil čas otroštva. In tukaj se dejansko tudi vrnemo na to, ki je jedro te debate današnje, kaj je pričevalc in kaj je metodologija ustne zgodovine. In tukaj gre še enkrat poudariti, kar je zelo pomembno, da ustna zgodovina, okay, ustna zgodovina, ustni viri so zgrajeni, so spremenljivi, so pristranski in ne morejo biti nikoli interpretirani kot objektivni. In tu smo postavljeni pred večnim vprašanjem zgodovinskih virih kot objektivnemu gradivu v raziskovalnem delu. Ustna zgodovina je delo na odnosih med pripovedovalcem, med raziskovalcem, med dogodkom, ki se je zgodil v preteklosti in dialoškimi oblikami pripovedi v sedanjosti. Zavedanje, da pri oblikovanju vprašanj in odgovorov pri intervjujih sodelujeta tako intervjujanec kot izpraševalec in da je intervju dokument s dvema avtorjema, nikoli z enim, bi moralo biti prva predpostavka, kako naj razumemo interpretativne vrednosti ustnih zgodb. Obenem ne smemo nikoli zanemariti dejstva, da se kolektivno spominjanju krepi ob komemoracijah, pozitivnih ali negativnih, javnih slovesnostih in o pomembnih dogodkih, recimo v novih odpiranju spomenikov, v novih ritualih ali v obrisanju starih. Čeprav so posamezniki tisti, ki se spominjajo, moramo ta proces vedno razumeti kot družbeno tvorbo, ki oblikujejo dejavniki in družbeni procesi. Razumevanje te znane dobe pričevalca ni stvar transkripcije, temveč dialoga in predvsem kriterijev, kako bomo mi to razumeli. In čisto na kratko da pojasnim, vedno so v tej skupini trije. Prvi je pričevalec, tisti, ki se spominja. Ni tako nepomembno, komu to zgodbo pripoveduje. Ali je to ženska, ali je to moški, ali je to mlajši kolega, ali je to starejši, s katerim imate tudi neko generacijsko povezavo, ali je ta, ki se spominja, ženska ali je moški, ali je že večkrat to zgodbo pripovedoval, torej ima naracijo strukturirano. Kdaj lahko vidite, da kadar se intervjuja ljudi, ki so že večkrat pripovedovali svojo življenjsko zgodbo? In to je zelo zanimivo. In greste pogledati recimo intervjuje, ki so napisani v različnih časopisih, boste našli iste stavke, ker je zgodba že tako strukturirana in toliko krat povedana, da enostavno je v nekaj schemah naracije že postavljena. Zavisi, kdo je pred njim, kdo je tisti, ki ga intervjuja, kakšno željeno vlogo bo o sebi povedal. Ali bo žrtev, ali bo zmagovalec. Ni pa tle nepomembno, kdo je tisti, ki to zgodbo posluša, ali jo želi ponotraniti, ali jo želi spodbijati. Kar se mi zdi pomembno in je treba vedno poudarjati, je, da historična resnica kot objektivna valorizacija preteklosti ne obstaja. Ta bum, ki ga imamo danes, predvsem na naši televiziji, ta vojna spominov, ki smo jih pričali, da dejansko mi sami njena posledica, ker bomo to prenašali, ni na noben način dejansko stanje preteklosti. Pričevanje v preteklem času ni sam dogodek in ne povzetek dogodka, temveč je medijacija. Je nekaj, kar nekdo pove z namenom, da bo nekdo drugi se to spomnil. In tukaj je zelo pomemben kriterij, ki ga vzpostavljamo mi kot stroka, na kakšen način smo v te ustne zgodovini lokli. Mi kriterijev nimamo in sprejemo čisto vsak intervju kot historično resnico. Se mi zdi zelo pomembno tukaj tudi poudariti,
da intervjujem, tam, ki intervjujem, nimam dejansko v pripovedi, ki jo pričevalec dejansko ima, se kakoli vmešavati. Citiram. Sedaj se odvoja nostalgija in vera v Jugoslavijo. Kako vi na to gledate? Kakšna država je to bila? Je to sploh resna država? To je recimo en primer tega, kar se človek, strokovnjak iz tega področja, ki intervjuje dela, nikoli ne sme privoščiti. Ker lahko razumete že izpostavljenih vprašanj, kakšne odgovore želi pridobiti. Torej, pomembna situacija je ta, da je treba to razumeti kot neko medijacijo in ne kot neko historično resnico. Vprašanje, ki seveda sledi in ki je za našo hišo relevanten je, ali ta spominski bum je pustil posledice v dojemanju preteklosti, v dojemanju dela muzejev, arhivov in stroke kot take. Seveda je, ker se dejansko veliko več ukvarjamo s posamezniki, kar je en velik plus, ampak premalo krat ne kontekstualiziramo tega, kar posamezniki povedo, v ta širši spektr. Arhivski gradivo tukaj še zmeraj dejansko mora se upadati zgodbo. In veliko bolj zanimanje in zanimivo je dejansko primerjati, kdaj pride do ruptur, kdaj se tisti, ki se spominja, pove narobe stvar. Ker te narobe spominjanja so ravno tiste, ki dokazujejo, kako so dominantne naracije, ne? Pač ta zgodovina, ki smo se jo skupaj kolektivno učili, vplivala na njegov spomin. Čisto en kratek primer bom povedala, maj 45 Gorica, intervjuje smo delali z italijanskim in slovenskim prebivalstvom in vprašali smo jih, kdo je prvi prišel Gorico. Z Italijane seveda so prišli prvi zavezniki, ampak zdravo so potrdili, seveda so prišli prvi zavezniki, ampak Komitate pre liberacione nacionale, torej njihov komitej že zdavno je mesto osvobodil, za slovenske pričevalce so pa prvi prišli partizani, škofjeloški odred. Ena gospa Slovenka, ki je sicer živela na drugi strani Gorice, je pa rekla, ja veste, jaz sem prvo videla zaveznike, pa morate vedeti, da so naši ščistili pot, ne? Ampak nemogoče bi bilo, da bi pač partizani ščistili pot na drugo stran, ker so tam prihajali zavezniki. Hočem povedati, da je ta inklinacija spomina vedno v potrjevanju zgod, ki so znotraj kolektivne iskane naracije. Nakratko, ne bom predolgo, mislim, da sem že končala s časom, jaz bi dejansko povedala, kako, ja, eno se mi skače, da so te naracije vedno situacijske in da jih moramo kot take tudi jemati. Subjektivne, situacijske, ne predstavljajo čiste resnice, ampak je pa to izjemno dober sestavljen, kako, s katero pa lahko do resnice pridemo. In ravno v tem je njen čar, da predočimo zgodbe preteklosti, zgodbam sedanjosti in da na različne načine, skozi različne tehnike, poskušamo razumeti čas. Tukaj imam še tri primere, bom pokazala, kot zaključim. Zadnji pričevalci v Valkohi Žlice, Koška Štrle, tukaj z nami, smo se delali še Mansa Juvan in Saša Petejan. Mi imamo v hiši zelo ogromno in čudovit nabor likovnih del z italijanskih koncentracijskih taborišč, ki so dan danes dejansko tudi osnova za raziskovanje in razumevanje teh taborišč. Te zgodbe so bile v veliki večini potišane in so šele v zadnjih 50 letih dejansko začele prihajati na dan. Pri tem projektu je bilo fajn, da so avtorice, tukaj bo zdaj bolj manjši sodelavec, ponovno poprašali po teh dogodkih tudi potomce teh ljudi in dejansko smo prišli do spomina druge generacije. Kako je druga generacija prenašala travmo svojih staršev? Projekt, v katerega smo bili vključeni in je bil pravkar končan biti begunec, evropska zgodba, 6 evropskih muzejev je na ista časovna obdobja zbiralo predmete in zgodbe, ki smo jih potem med sabo primerjali. Na kakšen način recimo se valorizira prva vojna, druga vojna, balkanska vojna in kako ljudje iz časovne distance, za nekatere je ta distanca 50 let, za nekatere je pač 15 let, razumejo samega sebe v okviru dogodkov, ki so jih bili priča in čisto na kratko na koncu pač sam za primer, tega lahko, to je primer, ki ga dobite lahko na internetu. Kot sem že omenila, to je projekt, ki smo ga delali z italijanskim sodelavcem med obema Goricama. Kliče se topografija spomina, dobite ga na internetu, kjer smo mapirali Gorico kot multikulturno mesto, danes italijansko mesto, skozi spomine slovenskega in italijanskega prebivalstva, s tem, da smo dali prednost prostoru. In poslušate zgodbe Italijanov in Slovencev o istem prostoru, o istem trgu, o isti ulici in te spomini, gotovite zelo hitro, so v enih točkah zelo skupni, v nekaterih, ki so pa nacionalni, zelo med sabo različni. S tem zaključujem, hvala.